tako bi rekel, zakonec dejansko skupaj v Jezusu Kristusu, kot ena družina, smo močni. In tisto, kar jaz vedno govorim, še posebej za ljubljencem in otrokom, tudi prvokajencem, je to, da je pomembno, da mi to naše osebno življenje, tako recimo v cerkvi, pri maši, kot doma, ko molimo, pokažemo tudi na zven. Se pravi, da ljudi druge spoštujemo, da jim tudi pomagamo v svojih močeh. To je tisto, kar nas pravzaprav dela kristijani, kar nas dela Kristusove.